starem rotorju, ki je videl marsikaj, ki ga vidimo tudi na tem, na tej srednjeveški upodobitvi mesta, ki je polna simbolov mesta. Najstarejša trta, ki je lepo hoti, imamo še oba cela mestna gradova in nekaj, kar uide v pogledu, stari Dravski most. Torej, stari Dravski most. 600 let je kljuboval zobu časa in ko je prišel nov most, ki je bistveno spremenil podobo mesta, most, ki do danes pravimo stari most, je bilo potrebno na silo vzeti na razred. Tako dobro so srednjeveški rokodelci iz pohorskega lesa, iz raznih vrst lesa, sestavili ta most. Tako da je ta most tudi nekaj vrste simbol, okoli katerega bi se lahko danes pogovarjali.